Spoštovane gospe in gospodje, lepo pozdravljeni v Žički kartuziji, kjer smo se danes zbrali s prav posebnim namenom, kajti poseben pozdrav velja županu mesta Saza Lombata iz Madžarske, gospodu Mihajlu Vezarju in njegovi ekipi, kajti po nekaj letih sodelovanja na neformalnem nivoju smo sedaj prišli do točke, ko so dosedanje oblike druženja, predvsem imam tu v mislih sodelovanje med gimnazijo Slovenske Konjice in gimnazijo Saza Lombati, da formaliziramo naše sodelovanje, kajti po mojem trdnem prepričanju je bodočnost Evrope ravno v sodelovanju med različnimi narodi, različnimi jezikovnimi skupinami, različnimi kulturami, vse v smislu, da poenotimo Evropo in da živimo vsi skupaj v blagostanju in v miru. V ta namen smo pripravili eno pismo prijateljstva, ki ga bova danes s kolegom Mihajlom podpisala. In pismo govori takole. Podpisana župan mestne samouprave v Saza Lombati, Mihajl Vezar, in župan občine Slovenske Konjice Miran Gorinšek izražava namero medsebojnega sodelovanja. Sodelovanjem bomo krepili prijateljstvo in sicer na podlagi spodaj navedenega. Obe strani podpirata vse oblike sodelovanja in izmenjave na področju kulture, turizma, šolstva in osebnih srečanj po načelu enakopravnosti in vzajemnosti ter za skupno dobro in razvoj. Obe strani izjavljata in s podpisom potrjujeta, da boste storili vse za poglobitev mednarodnega sodelovanja med mestoma. Obe strani boste vzdrževali redne stike na ravni občin in drugih pristojnih organizacij. Pismo prijateljstva je bilo podpisano 23. aprila 2016 v Slovenskih Konjicah, ali bolje še rečeno, na praznik na Jurjevo v Žički kartuziji, v dveh enakih izvodih v madžarščini in slovenščini, pri čemer sta oba izvoda enako verodostojna. Župan Mihajl Vezar in župan Miran Gorinšek. Zdaj pa predajam besedo kolegu Mihajlu. Milyen tisztelt polgármester úr, kedves hölgyeim, tisztelt képviselő urak, Szászalombatta és... Konjiški župan Miran Gorinšek je v sklopu Jurjevanja 2016 gostil delegacijo madžarskega mesta Saza Lombata. To je mesto na Madžarskem, ki se nahaja v okrožju Pest in Budaörsi občine. Po zadnjem popisu prebivalstva živi na tem območju okoli 18.482 prebivalcev. Župan Mihajl Vezar in sodelavci so si v dopoldanskem času ogledali kulturni spomenik državnega pomena Žičko kartuzijo. Kasneje sta oba župana v protokolarnih prostorih podpisala pismo prijateljstva med mestoma Slovenske Konjice in Saza Lombata, s katerim sta se zavezala h krepitvi prijateljstva in sodelovanja na področju kulture, turizma, šolstva in osebnih srečanj in sicer po načelu enakosti in vzajemnosti ter za skupno dobro in razvoj. V popoldanskem času so gostje skupaj z domačini in drugimi obiskovalci doživeli tradicionalni utrip Jurjevanja in godba festa. Slovenske Konjice so zapustili z lepimi vtisi in obljubili, da se znova vrnejo v septembru, ko bodo s številčnejšo ekipo sodelovali na letošnjem četrtem konjiškem maratonu.